O, dobro jutro. Ti si tudi tukaj. Danes me čaka ogromno dela. Notem dan na stativ, pa ti povem. Z ekipo Midnight Garage se že drugič odpravljamo na zapuščeno letališče v Željavi na Hrvaškem. Danes me čaka skoraj 4-urna vožnja, ampak verjemi mi, da se splača. Lani nas je šlo 7 oziroma 3 avti, letos pa nas gre skoraj 20, tako da boš imel šanso spoznati skoraj naš celoten klub. Že nekaj časa razmišljam, da bi čas snemati video na temo avtomobilizma. Danes mislim, da je pravi čas za to. Torej, v današnjem videu lahko pričakuješ, da bomo predstavili naše društvo Midnight Garage. Jaz bom predstavil sebe in moje projekte, povedal ti bom tudi, kakšni so moji plani za naprej in pa uživali bomo. Ok, zdaj pa hitro pobegnimo, ker smo zbudili ptiča. Mi dva smo tu. Say hi! Hello! Gremo pozdraviti ostale, mi dva zamujamo tako vedno. Zato pa sem si izbral tablice Go I'm Late. To pa je Gone Mad. Ja, jaz tudi na 3 urah spanca. Simon! Jutro. Kak je? Ne naspano, pa z veliko kofeina. Tablice te opisujejo, ha? Ja. Matej, Dobro jutro. naš snemalec. Ja. Koliko si spal? Nič. Jaz tudi ne. Evo ga, KRVTI. Gremo pogledati, kdo se tu skriva. Šmitko! Dobro jutro, Dobro jutro. dan, evo ga, gremo fantje. Ko bi se le jaz tako vesel zbudil. Tu je pa naš glavni in edini Maticko. Kak si? Ti si tudi neki vesel? Edinko polna energija v Bo? jutro petih, ne? Šijam, Dobar dan, kak sta? čuj bo. Se veselita? Ti si spoznal take dogodivščine, ne Šimski? Evo, da vidimo, če vžge. Upali. To je to. Evo ga! Zdaj si me zmotil, ko sem igrca igral. Iger se igra. Ti pa imaš zrihtan avto, ha? Ja. Le tu še en. Kak pa je tvoj sovoznik? Servus. Ti si pa res naspan danes, ha? Ja, cool. Le pa še stropne lučke ima. Kiri že ima to Rolls Royce, ne? Ja. Kiri, Phantom? Si. Civic, ne? Če nekaj imam za tebe, da še bolj rumen. Hvala lepa. Špegli, pas, avto. Kaj še češ boljšega? Evo Jesenkota. Danes jutro se ni javil, ne? Je bil nedosegljiv. Si bil zaspan, tako jaz? Dolimo. Olje si dolival. Kaj bi lahko rekel tistim, ko še niso bili? Upam, da ima benzin s sabo, ne? Ja. Gremo k sovoznika. Guten Morgen, zaspani fejst. Ne, ne. Nič se vidimo. Akcija. Evo ga, Ferčec pa njegova, pa še najmlajši član v Žogici. Ki si Hondo pozabil? Doma si jo pozabil? Bo počivala, vidva pa uživala. Poznali smo vse člane, mi bomo nadaljevali proti Desincu. Pa smo na meji. Mislim, da je čas, da gremo dol z avtoceste, ker že pred Lučko je grozna gužva. Tudi na stari cesti nimamo kaj sreče. Da veš, da je sila, je potem, da punca objema nitro s flaško. Smo pri Cafe Bistro. Avtocesta je bila katastrofa. Zdaj bomo še pozdravili Markuteja in Jana, prav Rižek. Luška, no, to meni je ful všeč. Dober dan, Zdravo. kak smo? Spamo. Mislim, da smo 3 ali pa 4 domni danes. Top. Pa nitro s kantico, imaš tako jaz. Kak si, kak je bila pot do sem? Vi ste šli skozi Ljubljano, Kranj, ne? Ja, fej ste dež padel. Dež je šel, ne? Ja, ni bilo gužve, tako da pa Pa pičimo v akcija. Top. Evo Šmitkota. Prva, tretja, druge ni. Ni? Kaj si jih skuro? Skuro, nema više. Gremo gaz, idemo dalje. Evo nas. En kratki pit stop oziroma pis stop bi rekel šjam. Vzeli malo cajta si za en mini sprehodek okoli naših avtov. Spet samo Honde prevladajo, pa en bogi BMW. Gužva je, vrhunec sezone bi lahko rekel. Bundalo mu Honda majico, tako da je tudi se poklopil z nami v naravni habitat. Kaki so občutki glede na avtocesto in ostalo?
Gužva, stari. Živa katastrofa. Tako v Sloveniji plačaš vinjeto, samo to da parkiraš. O! Zdaj imamo že 3 kameramene. Evo, končno smo najdli eno pumpo, cirka 1 uro stran, 70 km še. Tako da ja, še malo pa smo tam. Ok, dobre novice so, da imamo še 27 km, slabe pa so, da že 3 ure navigacija kaže 1 uro vožnje. Evo ga, smo že v Željavi, čakajo nas zadnji kilometri do proge. Evo ga, zadnji ovinek in že smo pri vhodih. Gli smo prišli, zgleda še vedno isto ko lani. Evo naši avti, se pravi prvi je Hartmann, potem imamo Jana. Še neko jako Hondo je sabo pripeljala s turbino, kaj si ti nor. Potem imamo Matica, moj Civic, kar VTI, en BMW, ki bo v družbi teh vseh Hond zarjavel. Še ena Honda EG, naš Ferrari, sedanek v stok stanju, pa en Nissan. Zgleda kot en avtošov, ampak vidim, da je v prijetnem vzdušju. Mi se pa gremo zdaj pripraviti, eni vidim, da so že not. Tako da manjkamo še samo mi dva. Preden gremo not, to je mapa, mi smo pri drugem vhodu. Začeli bomo proti Kisiku, tu so ena velika vrata, potem pa gremo dalje not prosto. Evo, to je prvi vhod, oziroma mislim, da je bil ena. O moj bog. Evo, mi smo že spremni, da gremo not. Mogoče za prikaz, kak je avto mali proti tej vhodni strani. Ok, višina stropa. Vsaj 2 metra. Glej to, kak je debeli beton. In to je vse razneslo, ker so bombardirali. Ja, eni se tudi vozijo noter. Imamo mopede iz Švice, pa Ožujsko valjda. Tu so tečaji od vrat, vrat pa več ni, ker jih je razneslo očitno. Kaj si no? Megleno je malo celo. Ta tunel mislim, da je dolg čez 500 metrov. Samo ne bomo videli do konca. Lahko ti pa tako pokažem začetek. Poglej to. Glej, kak je to visoko. Tu je zračnik. Nažalost ne moramo not. Mogoče najdemo kakega, v katerega bi lahko šli. Kak sem tanki, po mojem noter prijem. Poglej to. Realno ni konca. Tu desno lahko gremo načeloma. Puščica je, to je ročič. Nič, ni samo pač konec. Prehod je, veš. Ni prehod. Okej. Ležite pa naprej v redu. Tu so kapniki. Tu pa je ena ogromna luknja. Ogromna luknja. Ni bilo od nas lani. Železo, kamen, beton. WC kotliček. Pazite, samo kje hodite. Top shit, stari. Ok, tam je glavni kanal, tu pa moramo desno iti. Imamo pa zračnike, pa vse kaj pa je to? Plan letenja. O, glej, dokumenti. Mislim pa, da tudi niso izpolnjeni. Je pa v kontrolnem centru spodaj nekaj papirov izpolnjenih, pa še cajtnike so. Kak se reče cajtnike? Knjižno pozabil sem, časopis je. Tu bomo šli dol, ker tam smo bili prej. Evo, tam smo bili prej, zdaj bomo pa šli kontra. Zdaj bomo pa šli kontra dol, pa bomo pogledali, kaj je pametnega tam. Je pa visoko. Evo, še en zračnik tam. Tu lahko gremo not, tu je zračnik, meni se zdi tam dolje. Zdaj bomo šli zračnik pogledati. Samo noge paziti, ki grejo. Da se kiri ne skotali, pa je zlivo gor. Ja, to bo ena zanimiva stvar, jaz bom sicer grobo brez rok gor splezati. Zemlja, ne vem čemu je služila načeloma tukaj. A? Aja, joj, evo vam. To je en izmed zračnikov. Ogromno. Oh, nice. To je mislim, da 25 metrov višine, pa gre spet na stran.
Pa naš tukaj pleza. Mislim pa, da je tam proti koncu nekaj razbito. Priješ do vrha. Je razgled gor. Prišli pogledati situacijo. Ne vem, kjer ga najmanj maramo, naj gre. Evo, snemaj. Sam dva Zdaj se nekdo snema, ne? Tako ima lepo zilo. Dimnikar. Sem rekel, da je zanimivo. Le užovič, ko so pili. Take cevi so. To pa res ne vem, kaj je, neki jašek. To so neke čudne pošasti tu not. Kable? Kable, ja, cele. Kaj je, od VT-ja instalacijo misliš? Ja, to je ful ogromno je, nekih zračnikov, pa ne moreš do njih. Mislim, da je to najboljši izlet do zdaj bil, čeprav mi smo že lani bili, ampak meni je nerealno všeč raziskovati take zadeve, kar se tiče starih zapuščenih objektov, pa sploh luken, to se je narobe slišalo, ampak ja, kanalov, tudi to, karkoli pač to je, no, tunel, recimo bomo rekli tunel. Žemlje, vid rabimo? Ok, tu smo zdaj nekje, tako da črta ravno. Zdaj smo glih videli, ki smo, tako da gremo tu ravno, samo res je fejst megleno. Mislim, da smo dobrih 18 minut že not, malo več. Tu so včasih vse goraj bile luči in zračniki, pa še ob straneh, danes pa lahko vidimo samo še okvire železa. Kaj ti sta do sredini? Mislim, da je neki pirček. Kaj mi daš mapo, da pokažem, ki smo? Na tem ovinku. Tule? Na ovinku smo, tukaj je električna centrala. Aha, tukaj. Tu imajo, so imeli, no, neko omarico z orodjem, se meni zdi. Evo, tu je WC, tam so pa vrata, gor pa mislim, da se da tudi okoli priti. To je ful osko. Ampak mislim, da ni lift. Spet je kar v luft. Tu je ogromno železa, ki je mislim, da tudi pred kratkim dol padlo. Evo ga, to je zračnik, veter piha ful. Tu še lahko pol dalje gremo. Ej, pridite sem, če hočete. Reči jim. Dalje? Ja. Kam je spet šel? Pobegnut je. Žuja je zakon, evo loži smo na tleh. Tu so zračniki, pa velika vrata. Kaj si? Šem, čakaj, nas prijemo, zadaj. A ja, zdaj ko je mali kanal, bom jaz šel zlučil dalje, da se me bo sploh kaj slišalo. Tu ni zračnika, pa je pod sem. Mogel bi na mapo pogledati, kaj je bilo tukaj dejansko. Zver smo najdli. Pošast. Evo, turbina, gledaj jo. Je pa polno, ti ga praviš. Kako debelo železo. Prazno. Samo. Misliš, da tudi motor pa še fondu? Ne, to je za svečke. Ja, pokrov svečko. Za svečke. To je elektromotor, samo baker je zginil. Res. Ja. Ok, jaz mislim, da mi smo šli tu not. Mi smo šli tu levo, ne? Tu je neki zračnik. To bi bilo najskladišče nafte in olja. Nekdo je tu. Nekdo nas je najdel. Jesenovec nas je najdel. Kje ste te vi sem prišli? Gremo pogledat, mi to z malo močnejšo lučko. Tam zadaj je neki kanal. Študiram, če se lahko kje okoli pride. To je razbito, vse tu ne bo šlo okoli priti. Kaka vrata, kaj si nol. Da vidim. Veter je. Lahko več vape pojesti. Ful lepo ohranjena. Res? Ful lepo. Gremo pogledat. Vdarilo v luft. Samo je večji kanal. Ok, mi se vračamo iz tega jaška. Kaj si najdel, kaj? Ja, Kaj imajo? To so skladišča, neka tudi. Daj mi mapo. za kerozinsko. Kerozin je to, ne? Ja?
To je pa taki sod, rezervar, karkoli. Železo, debelo. 2 cm debelo železo. Leto. No, wide angle. To ti še cel? Ta je edini, cel stari hotel so razfukani, stari kot da jih je. Glej to. Odmeva, fajn. To tega pa je Kako so to mogli nositi. Veš kakva eksplozija je to mogla biti, da je taki kos železa raznesla. Nerealno. Drži not. A ja, te pa tu v toti kos. Tutti kos? Ja. Čakaj, gdje pa mjes. Imaš kobro, je rekel. Glej to. To je pa stena tega predora. To je taka stena velika, da joj. Oh moj bog. Oh my god. Ja, tu je potka okoli. A, tu smo. Tu je en vhod, mislim, da je to trojka. Poglej si to. Zdaj smo bili pri vhodu 3, to je trojka. Še papek mi bo zveti. To je trojka, šli smo pa skozi kotlavnico, smo šli pa to. Pa smo šli kerozin center pogledat. Se pravi, tista bila kotlavnica, bolj smo šli v skladišče kerozina. Mi lahko gremo po poti sem nazaj. Bolj pa gremo v poveljstvo, pa kompresorsko komoro, ampak gremo desno gor. Pripravljeni, da gremo do trgovine, pa poveljstva itd. Zdaj gremo v podzemno trgovino, pa poveljstvo, tam se bomo zbrali, pa gremo dalje. Da če pes pije vodo, je po vsem verjetnosti žejn. Vidiš, tu še en kanal. Daj šiša. Šiša? To je nekdo not. Hoj! Zelo dolga dvorana. Tam se človek vidi. Zdaj smo tu. Zdaj smo poveljstvo aerodroma. Tu smo, zdaj pa gremo tu noter. O, pa res, glej. To še je original. Daj krpo neko, ima kdo krpo? Ma ja, tu imam eno viledo. Sicer. Lej ga Šmida! Mi dva smo bila zdaj ja. v kompresijski, kar je ta noter, je nek pleh zvit čisto. Zdaj pa lahko gremo sem pogledat, pa prijemo v to sranje. No, Vojc za tabo. Tu je krog. Lega ne topira, lega. To je to, evo. To je zdaj sredina. Pa ful zračnik. Ful zračnik. Ne topiri. Tu smo se mi lani podpisali. Res? Ja. Evo me. Glej. Evo ga. Glej. Evo ga. Ko me gleda. Vlaga. Malo poveča. Evo. Železni kos. Kak je? Oh. Samo je ful usko, ej. Po olju, imamo le krtačka za WC. To pa je res grozno za videti. Zanimivo, ful škoda, da gor ne moramo iti. To je operativni center, ja. Kaj pa je tam? Kaj je to neki? Lej, pa res so stoli. Ja, zdaj sem rekel, da so sedišča. Wow, tega se pa ne spomnim. Tu so WC-ji. Nosilnost 15 kN, verjetno, ja. Zakaj je dvigalka tu, da vidimo? Skladišče je. To so že vejpi? So papiri? Kaj te vem?
Mislim, da bo to en izmed jačih vlogov s keksi. Kaj so proteinski? Protein, keks, daj. 200 metrov pod zemljo, pa res ne boš proteinov jedel. Mi smo zdaj tukaj. Gremo pa desno ven v štirko. Na poti ven do 4. vhoda smo najdli razdrta vrata, ki so bila tu nameščena. Wow. To so še en del vrat, ki jih je razneslo očitno. Tu je ena ful velika luknja zdaj. Pa to ni bilo tako. Še vhod z drugega kota. Zelo zanimivo. Okay, zdaj hodimo nazaj do drugega vhoda k avtom. Zdaj smo prišli nazaj. Brutalno. Naš klubski kuhar, oziroma barbecue majster. Kaj boš pekel? Čevapi, pileče, meso, sirčki, ni krompički, sem skoraj rekel. Sirčki, krompički. Kaj bomo pekli na žaru? O moj bog. Kaj, Senka, kaj imaš to, neki hot dog? Kaj pa Matic, kak si spekel? Ja, bolo, ne? Kava si mislim. Bo, ne? Si najboljši kuhar. Jaz sem se že najedel, ne? Kaj pa Schmidt? Še čakamo. Še. Zdaj smo dve žemljici tu. Ko spravljamo in gremo na progo se ga malo voziti. Kakšni so občutki? Prazen tank, drugače pa v redu. To je važno. Evo, naša Neli vozi. Recimo, pohodi čisto. Je da, ja. Joj! Dosti, ja. Zakaj pa na VTK vklopi? Ker se od 5 ur dalje. Malo smo se nanoreli, zdaj nas pa čas preganja, moramo iti naprej. Zdaj pa je plan iti v naš mini hotelček oziroma nastanitev. Da se malo javim spet, čakamo na meji z Hrvaško in Bosno, 2 uri že tu. Tako da bi lahko rekli, da smo na cestah samo danes od 5 jutro pa do zdaj zapravili 9 ur. Bili smo zelo pozni, tako da zgleda bomo vse, kaj smo imeli planirano še za danes, naredili jutri. Tu pa je naša vila. Dobro jutro, kak je bo? Končno na klimi. Hojla! Kaj mi daš, če se začne njega pa ga razvij? Ne upaš. Huja! Kakšni so občutki? Stari sem, to ne boš. Kaj imamo pa tu? Da vidim. Dnevna soba. Ok, terasica plus bazen. Ok. Kuhinja, Šmitko ima vodo. Že filamo. Imaš kaj za mene? Ja, meni že. Šmitko je doniral hel, bundalo. Gremo v drugi štok. Simon, kakšne so občutki? Ni dan, večer je. Kje imaš sobo gori? Nisem se še odločil. Nisi še se odločil? Se mislim, da so 3 nadstropje celo. Kje imata pa vidva sobo? Tu gori.
Daj pokaži, kak imate. Kaj bi ti rada, le kak se lahko cartata, tako veliko pojslo imate. Kje imaš? Ne vem, kje ima samo. Oho, opa, okrogla pojsla. Tu tudi že imamo nekaj. Ja, kje pa sem to jaz? Kaj pa je to? Kaj je to? Matic nima sobe, tu je tvoja soba. Ne, ni. Ni. Lahko spet z mano spiš. To je pa najina sobica. Pa pogled na Pa pogled nad avte. avtomobili. Dol, dajno! Prid! Oj, si nastali. Hvala je za vzpuha. Moj vzpuh je velik, pi 160. Dobro jutro. Gli smo se zbudili in se sprehajamo do prve odprte pekarne. What's up, boys and girls? We're here in the rain in Bosnia. We're hiking through the town, but here's Felicia, and there Iz Burek. Zdaj pa še najlepši razgled. Sicer par avtov je zadaj parkiranih, ampak ja. Mi zdaj odhajamo, dobo nas je dež. Upam, da bomo najdli neki parking ali pa kaj, da se lahko spodaj parkiramo pa predstavimo malo avte. Zdaj smo pred mejo z Hrvaško in Bosno. Ovo je Honda Club. Da. Imamo en kratek postanek, tisti, ki so hoteli še grejo tankat. Jaz bom pa zbral Simona, da bo prvi, ki jo predstavil svoj avto. Simon, ti priješ zdaj z mano. Daj mi roko pa gremo. Evo, gas. Njega smo izbrali za prvega. Povej nam zdaj, kaj je v tem avtu. 350Z, sem prvič videl v Need for Speed Underground. Avto je 2.5-letnik 350Z, pod predelav ima Japan Racing petišča, Nvidia izpuh, pa Plenum Spacer na motorju, da več lufta not potegne. Naj bi vrgal okoli 300 konjev. Pa to si ti dal delati ali si takega že kupil? Ne, kupil sem takega. Ne moram si pripisati nobenih zaslug, vse zasluge grejo prejšnjim lastnikom. Pa kako to, da si prišel do tega avta? Je bila to neka želja? Gledal sem, da bi i30 kupil, ki ga ima brat, pa nisem nobenega pametnega dobil, oziroma tisto, kar je bilo pametno, se mi je prodalo pred nosom. Pol pa je kolega prodal tega 350Z zaradi selitve in je rekel, da ga rajiši meni tako, da ga nekdo takle kupi pa ga uniči. Torej, Simon nam je odprl havbo V635. To je prva varianta. Ja. VQ35DE, to so bili 280 konjev standardni. Pol si imel rev-up verzijo tega istega motorja, ki je imel dvignjen redline. Ti so imeli pol tako, mislim, na 313 konjev standardni. Malo več, ko jih imam jaz. Zaenkrat. Plan je dolgoročno tak, da gre toti intake ven, pa prijajo, če bomo plac naredili, prijajo, kaj so oni, individual throttle body. ITB. Ja, ki jih za toti motor dobiš. Sluškan. Specifično delane za VQ. Sluškan. Pa tudi tablice, imaš gon med. Pri tem, kako ljudi vozijo dan danes, se ti zmeša preko slej, tako da. Valjda. Feljne mama JR3, zgleda avto divje s temi Nvidia lonci. So Nvidia, ne? Ja, srednji lonci Magnaflow, pa Nvidia zadnji. Katalizatorji pa kolektorji so pa še tovarniški. Ja. Zdaj pa mislim, da se je naš Jan Masel že javil, da bi rad predstavil avto, ker se je kar sam sem podstavil. Mislim, da bomo šli do njega. Je pa Pro Racer in ga kličemo naš Rižek. To je Jan, povej nam, kaj je avto. Honda Civic 99-letnik, predelave, predomno sem kupil swap, avto na Gavindah. Ta Technics? Ja, feltne so BBS, podaljški, spreden, zaden, Type R, spreden je Mugen, Type R spoiler. Ta avto tvoj mi deluje kot iz Need for Speed 2.12, Riž raketa, ne? Luškan je full, ima neki svoj čar, svoj feeling. Ko ga pogledaš, res da te odnese v tiste Need for Speed čase. Tako da ja, pokaži nam še, kaj imaš pod havbo. B16 VTI motor, ki je kar pogost v predelavah oziroma nadgradnjah Civicov. Povej, kak si sploh prišel do svoje prve Honde? Leti od enega, ko važa avte, ki sem ga kupil. Za Euro 7 so takrat bingo, ta 1.4. Pa sem se pa praktično zaljubil v Civic. Tako da si postal naš Hondaš, ne? Tako. Se prav, pravilno. Počas že v predelave začneš spuščati, pa sem še boljš po Honda. Povej nam, koga bi izbral za naslednjo žrtev, da predstavi svoj avto? Egoja. Jam se pripravlja na predstavitev svojega avta, Jan pa ima še eno presenečenje za nas. Jan je pripeljal še eno Hondo s sabo in sicer kosilnico z Toyotino turbino. Ta bi mogla proizvesti nekje 200 konjev na 50 kubikov prostornine. Ima tudi camber kite, kot vidimo. To je Honda Civic 5. generacija. Ni original EG6, pa EG4. Ampak zdaj smo, mislim, avto je že prišel za swapom, 1.6 VTI.
avto ima cirka 170 konjev. Ni bil v nekem vredu stanju, ampak sem se odločil, da ga bom porihtal. Tele FN2 Type R sedeži, ko sem jih šel iskat skor v Bosno. By the way, snemamo v Bosni. Po glavnem notranje se še treba zrihtati. Glavne projektne osebe sta Domen in Dani Vesenjak, Spet mi dva. ki sta mi takole magično obarvala oziroma zrihtala motorni prostor. Overall bi jaz rekel, da je motorni prostor zaključen. Enkrat v prihodnosti sigurno K20. Sem zelo zadovoljen, no, Ja. kak je projekt izpadel. Avto še gre na barvanje, Kakšna barva bo? verjetno taka kot tale pokrov ventila. Se pravi baby blue varianta. To je Izpušni glavno. kolektor pa je, mislim da, triple Y SRS, tako kot si rekel, ja. Vidimo, da ima diske. Pa še izpuh imaš nekaj predelan. Po FI 60. Pa tudi karbonski spojlec smo pozabila omeniti. Čam, za na konec nam povej še, kdo bi bila tvoja naslednja žrtev? Koga bi si rad videl naslednjega na kameri? Domna Jesenovca. Jesenovca? Evo, Jesenovec se že pripravlja. To je naš drugi Domen, mislim, da smo pa danes trije. To je ena izmed meni osebno najlepših Hond v Sloveniji. Domen, se pravi, smo že dva. Trije smo danes tu, ja. Povej nam, je to tvoj projektni avto, ker zgleda res kot tovarne. Ja, to je 16. skoraj avto že, 4 imam pa res. 4 imaš. Bil je kupljen zato, ker je bil že v teoriji narejen, tako kot sem hotel, tako da smo pri tem domu. To je 2 leti nazaj kompletno obnovili, letos se je pa še obnovila mašina, upgradal z cel Skunk 2. Zgornji del, bati, visokokompresijski, tako da to razvije, malo več končkov. Jesenovec nam je odprl haubo, da si lahko pogledamo, kako to zgleda, ko je avto popolnoma obnovljen. Imamo B16, predelanje pa v stilu replike EK9. Višja kompresija, se pravi... Odmične, Ja? Skunk 2 Stage 1, na mašini praktično nič ni več original, sreče je vse homologirano. Imamo pa Hypershift barvo, barva mojega avta v njegovem motornem prostoru, ker smo pač oba dva domna in se kombiniramo, je tako? Če imamo vse iste avte. Ja, vse imamo isto dejansko. Cevi hladilne se mu prilegajo z rdečo barvo zunanjosti, kable za svečke, spun z okenčki. Se pravi, vse tapete, vse to je prenovljeno, Pa res barvano na nov. Volan je IK9 danski oziroma od Integra naše, R11 feltne, spoiler, podaljški v stil, maska pa je IK9 original. To pa mislim, da ti je doktor izpuh delajo komplet, ne? FI 60. Auspuh je od kolektorja do konca je komplet doktor izpuh. Tako da pomaga pri dihanju na večjih obratih, sploh zdaj, ko je v EK9 stilu predelava in se motor vrti tudi do 800. Ok, edino zadnjo vprašanje je še za tebe. Kdo bi bil tvoja naslednja žrtev? Tega Šmita, kar v tej. Malo nas je dež pregnal, pa smo se premaknili. Z meje sta prišla še dva, KRVTI in pa Širu. Markuta je tu, pa tudi Šmit je z nami. Šmit, ko ti boš prvi, nam boš povedal, kaj ti pomeni ta Honda, kako si sploh do nje prišel. No, začelo se je prvo z seveda sedanko 1.4, bila je bolj shitbox. Toliko, da sem ugotovil, kako se avto obnaša, kaj sploh je Honda. Pa seveda premalo moči bolj bilo 90 konov, evo, pa je padel VTI. To ga imam rad, da je padla še šasija na roko, avto ne gre nikamor. Ja, bil je obnovljen, poštrihan sprednji del, feltne, spuščen, trenutno je samo na fedrih. Volant sem zamenjal od EP dvojke, trenutno sem tu dal noter rekarotek. Evo, zici so kompletni z zadnjo klopjo, rekaroti obnovljeni, nove bočnice, nove pene, novi podni. Ful dobra kombinacija. Sredinska konzola, težko pričakovana, tudi preoblečena. Se spomnim, da si jo dolgo iskal. Je tako. Felne so lušne. Končno nekaj, da razbije monotonost med Japan Racingi. Malo velike so, 1,17 col, vse bojo 16 padle sam, ker se bojo najdle ta pravi, ne dobiš vsak dan teh velike. Ampak pa še pa, tu še imamo enega sedana, Širuta, Markuta, še en Domen, ti si tretji. Kaj boš pa ti povedal za tvoje avto? Inače, kot sem bil že majhen, sem bil skozi rad Honde, pa sem kupil eno predelano že, pa sem imel sam probleme, pa sem pa naredil malo pauze, pa sem si pa kupil eno lepo ohranjeno 1.4. To je ta? Nič problemov, ja, to je ta poj. Res avto dela, kot da bi bil glih kar ne, čist nov. Kar sem kaj tako naredil na avto je, da sem ga spustil, feltno sem zamenjal,
Veš, kaj me zanima? Kaj pomeni širu? Torej širu pomeni, kakor belo si v avtu v japonščini, je daljši ime, ampak sem ga pa skrajšal, da sam piše širu. Aha. Zato, ko tudi pa i dober japonsk se slišno. Ja, dejansko, ja. Meni se zdi širu kot ime iz nekega risanega filma, neke risanke. Ja, kakšen anime, ja, recimo. In gremo do Hartmana. To je Hartmanov Civic rumeni. Kako ga kličeš, kanarček? Tweety je zdaj. Rdeča prejšnja pa je bila Akira. Akira je bila. Povej nam, kako si prišel do te Honde? Kaj je zgodba za njimi? Honde so mi ful všeč postale, pa sem si prejšnjo nabavil rdečo, samo sem jo imel leto pa pol, pa je bila pač rjasto, pa smo z domnom toto porihtala, celo obnovljeno, ima 1.4 motor, not smo dala še ekran. To je 2D ekran, naslon za roko ima rumeni pasi. Dobre ime je, da imam rumeno, ker prej sem si skozi rumeno želel in zdaj imam rumeno. In zdaj imaš svoje želje izpolnjene, pa še v Type-R looku v bistvu. Dober plus tega avta je bil, da je bila šasija kot nova in se je dalo obnoviti, zrihtati, vse v nulo. Tako da ti bo avto še dolgo služil, ne? Nam je odprl še havbo, spodaj se skriva 1.4 IS. Ja, IS? Ja. IS. Pa oranžna kombinacija z rumeno tudi ful dobro paše. Simon, povej nam, kakšni so plani za naprej. Ja, mogoče v prihodnosti swap, B-Series. Evo, ostali so že tu. Mafija! Prišli čez meje. Ena zadnja pauza, preden gremo domov. Evo, naši trije šerifi prihajajo. Dorina za 1 evro. To samo za moj OnlyFans. Imamo šupčino, snemi. Kaj delaš? Jem. Ješ? Dorino. Nič se ne vidi, to je luč tem. Ko kabel. Pridi, zdaj šijam, da ti dam čokoladico. Pridi, da ti dam čokolado. Pajsni. Grizni ga v roko. Opa! Daj domen, zami čokolado. O ja! Domen 50! Njam. Kaj už povejo? Dobar dan, jaz sem Domen XDP, ne. Predstavljam vam unikatni avto, ne. Jaz sem Domen XDP, ne. Danes vam bom predstavil svoj avto. Ko pogledate, ne, to Honda Civic, ne. Ja? Letnik sem že pozval, kjer je. 16 tol filne imamo gor, ne. Ja? Japan Racing, samo filne se iz Tajvana. Sem doma zanetal gor, to sem imel tam za žlebe pa to nekaj. Za žlebe pa to. Tako, ja. Okej. Če boste pogledali notranjost vozila, vidite notri, ne. Ja. Prvo, ne. Brisačo za na plažo. Polje, likvimoli, to rabim za dolivati. Tapeciringe, ne, preoblečene v rdečo. Recaro zici, ne. Ja? Z nos, z glavniki, ne. Z glavniki. Ja, EP3 volan, ne. Ja? Ja, tako. Pa Hybrid Racing predstavljamo malo mi. Short shifter, ne. Ja? Še tu te seksi Domen XDP nalepke, ne, to pa treba posneti od bliže, unikatno, Project Cars, ne. Ekstra. Vrepe, ne, gor na benzin deklo, ne. Vrep. Max vrep, ja, okej. Zadi, ne. Fejkamo, da je 1.6 VTI, ne. Notri pa bomo videli, kaj imamo, ne. 1.4 motor, ne, iz Bingeca, ne, 120 Nm, ne, pa 75 konjev. A ni IS? Ne, nisem še dihtunge pobral. Dihtunga je še noter, ne, treba je predret še. Ja, zaenkrat ne, je še devica, ne, treba predret in potem bo, ne. Tu pa imam, ne, gor športni filter, ne, seveda, ne. Pa še eno Domen XDP nalepko, ne, treba posnet, ne. Tako. Ja, to se pa se trudi. Športni filter, ne. Športni film. Za ventil dekli. Ja, nimamo kaj druga za povedati, ne. Najlepša hvala za video. Hvala lepa tudi vam, ne. Evo ga, mi smo varno prišli domov. Po poti se je spraznila baterija na kameri, tako da nismo kaj dosti snemali prihodka. Za mene je zmanjkalo časa, da bi se posnel in predstavil, tako da jaz mislim, da je zelo dober izgovor, če to uporabim za naslednji video. To da pričakuj, da se spet gledamo v kratkem.